Je tu le malo, no najprej pa bomo spremljali mali finale za uvrstitev od 7. do 12. mesta. Kujtunenova, Kovalčikova, Brunlijeva, Kristofersnova in Roponenova, tekmovalke. Tule Virpi Kujtunen na svetovnem prvenstvu je sicer osvojila kolajne, vendar pa nobene posamične kolajne za njo. Pa Selin Brunli, mlada Norvežanka, odlična sprinterka je tudi ta tekmovalka. 12. je bila na svetovnem prvenstvu, pa druga v Davosu. Virpi Kujtunen pa se bori samo za uvrstitev na 7. mesto. Napačen štart in tekmovalke gredo še enkrat nazaj na štart. Virpi Kujtunen, številko 3, lani zaradi težav s hrbtom sploh ni nastopila na sprintu. Lani sicer najboljša Kanačanka Crawfordova, ki tule ne nastopa. Na drugem mestu je bila Matvejeva, na tretjem pa Zachenbacher Štele, tekmovalka, ki se danes ni uspela uvrstiti naprej, tako kot tudi ne Ingemars Dotterjeva Švedinja, ki je bila peta na svetovnem prvenstvu, torej v velikem finalu, pa njena rojakinja Lina Andersson in pa zanimivo dve močni Norvežanki, Ela Jemle in pa tudi Marit Bjørgen, sta dosegli zelo, zelo slaba časa. Justina Kovalčik tudi le v boju za 7. mesto. Zmagovalka tule dobi 100 točk, drugo še na 80, tretje 60 in tako naprej. Seveda je pomembna vsaka točka in Petra lahko Justini Kovalčik tule še pobegne. Kovalčikova pa jutri zagotovo favoritinja ali pa ena izmed favoritin iz tistega najožjega kroga za zmago ali pa visoka mesta na 10-kilometrski preizkušnji. Obe Norvežanki sta štartali najhitreje, Brunlijeva in Kristofersnova. Samo 5 tekmovalk je v tem malem finalu. Kovalčikova v temnem črnem dresu, tako da jo lahko z lahkoto spoznate. Obe Norvežanki pa še vedno z lahkoto v vodstvu. Roponenova, Kristofersnova, Brunlijeva, Kovalčikova, Kujtunenova. No, očitno je prišlo do dodatka, tako da bo v velikem finalu nastopilo 7 tekmovalk. Matvejeva, Sarasvoja, Kala, Folisova, Fabjanova, Majdičeva in Muranenova. Ne vem sicer, zakaj je prišlo do takšne odločitve, kajti tole tekmo spremljam iz ljubljanskega studija, vendar to smo letos že videli. Pritožbe načeloma niso možne med tekmo, vendar pa tekmovalna žirija se je torej odločila tako, kot se je, torej le boj za 8. mesto v tem malem finalu. Kovalčikova na 3. mesto zdaj. In pa težave, tudi Kovalčikovo je zdaj zadržala Norvežanka. Oj, kakšna smola zdaj za Kovalčikovo. Brunlijeva je bila tista, ki se je zataknila in zadržala, tako da se Kovalčikovi obetale 11. mesto. Brunlijeva se ji bo po tekmi zagotovo upravičila, gre za mlado tekmovalko, ki tega zagotovo ni storila na lašč, vendar pa sprinti so pač tekmovanja, kjer odločajo malenkosti. Marte Kristofersen, mlada 19-letna norveška tekmovalka in pa Virpi Kujtunen v boju zdaj v zaključku za 8. mesto tega sprinta. Virpi Kujtunen je pred leti tudi zmagovala v takšnih disciplinah, no tokrat pa se bori le za 8. mesto. Mislim pa, da je Marte Kristofersen veliki up norveškega smučarskega teka v tem trenutku enostavno boljša. Kristofersnova na 8. mestu. Zmagovalka malega finala in tule zdaj Kovalčikova na predzadnjem mestu. 11. mesto torej za Kovalčikovo. Kristofersnova pa zmagovalka.